sem osebni trener. Spoznala sem se na Vigor mentorstvu, se pravi pri Mateju, kaj se je dogajal tukaj v Vigor Groundu v Ljubljani. V bistvu bi danes ne bova šla v full tem, ampak bi se dotaknila v bistvu sam ene, kar se mi zdi najbolj pomembna, pa ne samo pri začetnikih, ampak nasplošno pri ljudeh, ki trenirajo, varianta pač gym, funkcionalni gym, tudi komercialni fitness in nasplošno. Kje začeti, kako postaviti prav trening plan zate, pa kako ne bi izgledal se prav popoln trening. Tako da, dejva najprej se prav začeti, jaz bi začel veš kje, v bistvu, kaj bi rekel nekomu, ki je že v fitnessu, pa te vpraša, kako bi priporočil, da upgrade-al svoje treninge, naprimer. Da upgrade-al svoje treninge? Ja, pač on trenira, neke rezultate ima, ni tako, kot si želi, pa bi rad šel še eno stopničko višji. Predvsem je to, da manj menjuje vaje, torej ne vsak trening drugačne vaje. Ne? To je mislim, da ena taka najbolj, ja. Ker zdaj smo v tej YouTube, Instagram sceni in vsakič gledaš neke drugačne vaje, vsakič, ne, pa samo to, ne vsak dan drugačne vaje in se osredotočaš na osnove, to je to, kako, osnove. Kako pa, kjere vaje, pač kjere so zanga ta prave, veš, to je, jaz vidim recimo ful ljudi dela čisto, kar si rekel, no, vidiš vaje na socialnem omrežju, vidiš vaje na YouTubu, wow, ta vaje mi je pa huda za videti. Tako. In potem greš narediti. Ja. In tebe ful huda, ne, ko si jo pač videl, v bistvu ti uničujete. Ja, zdaj moraš tudi gledati to, ne, da tisti, ki lahko je začetnik, ja. Pa gleda enega bodybuilderja, ja. Ki je že na vrhuncu karijere, ki dela eno vajo, ki je za njega popolna. Ampak ti moraš zgraditi prvo telo v celoti, da sploh lahko ti greš na to glavico bicepsa. Točno to. Prvo gradi osnovne vaje, tiste compound lifts, ne. Jaz se niti ne osredotočam toliko na mišice, ampak na gibanja. Perfect. To pomeni, imamo, katera so šest osnovne gibanj. Yeah. Je push, pull, pa je hinge, torej deadlifte, je squat in potem imaš še split squat in twist oziroma core. In to je to. Pa itak valda, pač to so zdaj gibalni vzorci, potem tako, pa tako. Tukaj pride se prav, ne vem, split skoda iz spredna noga, dvigne na zadnja noga, naprej, nazaj, levo, desno. To je odvisno od posameznika. To je odvisno od posameznika, ampak tako. Se strinjam popolnoma. In jaz mislim, da je to, kar si rekel, izvajati pač, se pravi, vsak trening druge vaje. Ne? Jaz to včasih recimo nisem razumel, zakaj je to v bistvu recept za neuspeh. Ne? Ampak najlažje se to predstavljam tako, da recimo, ne vem, v ponedeljek narediš šest enih vaj, in potem, ne vem, v sredo narediš čisto x vaje, čisto druge in pol v petek spet druge in pol naslednje in skozi druge vaje dodajaš. Tako. Kako boš vedel, da si napredval na uni vaji v ponedeljek, če si jo delal šele čez dva meseca spet? Tako. Pač ne moreš vedeti, ne. Tako da tudi recimo na mentorstvu, ko smo se učili, ko programe pišemo oziroma pač saj jaz delam, predvidevam, da ti isto delaš, no. Tako, točno. Pač so mesečni cikli, ne, se pravi, ne vem, predvidevam, da ima večina ljudi trenira dvakrat, trikrat tedensko, dajmo primer recimo ponedeljek, sreda, petek. Mislim, najboljši iz vidika napredka je, se pravi, vsak ponedeljek je isti, se pravi, štiri treningi isti v ponedeljek, štiri treningi isti v sredo, štiri treningi isti v petek. S tem, da vsak teden dvigujemo. Stopnjuješ, seveda. Ne, ali je to tempo, tako. Zmanjšuješ pauze, dvigaš kile, ne vem. Včasih se tudi, ne, saj jasno, tudi menjam vajo, ampak je isti gibalni vzorca, veš. Ok, lahko menjaš vajo, ja. Če ti je res ful prelahka, ja. Ali pa če res rečeš, s to vajo ne bom nič naredil, ne. Ampak, menjaš, ja, ampak jaz gledam to tako, ne. Ti posadiš rožo, ne. Ja. In moraš roži pustiti, da zraste. Torej, ena vaja je roža, ne. Ja. Če boš ti vsakič, vsak trening, to rožo dal ven, pa dal novo noter, pa ven, pa novo noter, ja. Kaj bo bilo? Ne bo zrasla nikoli roža. Torej, počaki, dej mu čas, da se telo prilagodi vaji, ne. Da mišica reče, ok, zdaj delamo to in v tej vaji, v tem gibalnem vzorcu moram jaz postati močnejši. In potem bo mišica rasla. In potem rečeš, ok, zdaj sem izkoristil iz te vaje, kar se da, in zdaj gremo naprej. Ne? Ker isto je recimo pri začetnikih, ne? Začetniki pridejo pač k posebnemu trenerju, jaz bi delal pa, daj bo delala pa, ne vem, bench. Ja. A
ali pa kdaj bova delala deadlift. On se, pač, ljudje se sploh ne zavedajo, da niso sposobni, pa nič tako, nič slabega mišljenja, ampak enostavno konstitucija telesa, anatomija, boki, ramenski sklop, kolena, ne vem, niso sposobna prideti sploh v položaj, da tega. Ti deadliftaš. Ja, ne? Ja. Že dejstvo je, da jaz deadlifta sploh ne dajem v program strank. Enako. Govorim z navadno palco, trebar. Je drugače. Je drugače. Tako. To pustimo, no, ampak ne vem, in potem, a veš, kako taki stranki odgovoriti. To je pol, a veš, kaj nočeš je zdaj čist odmakati od deadlifta, ne, oziroma od hinja, pa nočeš ji pa zdaj reči, ja, daj bo naslednji trening delala, ne. Ja. Najde to no umestno. Moraš lepo in pametno zapakirati, ne. Tako. Rečeš, okej, bova vseeno delala ta gib, okay. Ne, ampak mogoče bova prša do tam, ampak deva prej s to vajo narediti. Pa recimo greš, ne vem, deadlift z sketom spredaj. Pa potem počasi nadgrijuješ. Ne vem, jaz do treb bar deadlifta pridem. Ja. Do tistega, če mi stranka ne reče, jaz hočem to delati, ker je ne rabi. Risk ratio, to je, zame je bolj to za šport. Ja. Kot ja. Za to, da boš ti, ne vem, zgradil telo. Točno to. Ta conventional deadlift, se pravi s palco, spredi, pa ne vem kakšne kile, vse zgleda lepo. Tako. Rečeš nič, pač ok, sej, lej, super, svaka čas, dignu si 200 kil, ampak kaj si s tem pridobil? Po mojem mnenju ni cifre na štangi, da ti bo rekli, da ti bo prineslo dejansko toliko dobre rezultate, ja. Če si general population, se ja. Pravi, če si navaden, da nisi športnik, da sam želiš izgledati lepš, se pravi, da hočeš ostati, jaz temu rečem, atlet celo življenje, tako. Tega giba pač ne rabi. S palco ne rabiš. Po mojem mnenju. Po mojem mnenju tudi ne. Ne to, zdaj pa, veš, kaj sem te hotel še vprašati. Fulker sem dobil vprašanje, recimo, dvakrat na teden hodim k tep, okay. Zdaj bi hodil pa še samo fitness. Pišeš programe, recimo, tudi za tja? Ali, ker me se je fulker zgodil, recimo, ne vem, da oseba pri meni trenira, dajmo reči, ne vem, pol leta, ali pa dajmo reči, kar več kot pol leta, zdaj po moje nekih 9 mesecev, pa so rezultati tako huge, a ne. Jaz jih recimo, jaz osebo vidim dvakrat na teden, pač vidim rezultate, ne, on se gleda vsak dan. In pač njemu ni, a veš, ni tako, ja. Pač merilo moj tehtnica, tako kot predvidevam, da 80-90% ljudem, ja. Pa se pravi špego, ne, a veš, ampak on ne vidi recimo tega, koliko je njegov počep lepši, koliko se lepš drži, a veš, to so ma, recimo, koliko so povečala range, ja. Se pravi, giba... Ampak to je bolj za nas piflerje, ne? Ja, valjda. Oni gledajo pač na zgled in... Točno to. In no, to recimo kako, pa recimo, on reče, dvakrat nekaj hodim hter, zdaj bom šel pa v petek šel v fitness, in pa mu ti napišeš trening, in pač veš, da mislim, verjetno bo delil to, a ne? Mm-hmm. Ampak hitro ga bo zanesel, veš, na te varianta, ja, on je pa delil to, ali pa sem šel s kolegom, pa sem naredila nekaj tazga. Ja, zdaj, razumem. Meni se to zdi, ne vem, tako, ne potrata časa, ampak enostavno trudeš se narediti nekaj z osebnim trenerjem, ja. In potem bam, in potem spet prije pondel, bam. Ja, zdaj jaz naredim tako, itak k meni, ko pride stranka, jaz naredim vse, da stranko izobrazim. Ne? Torej, ne da ji dam trening in rečem, ti delaj to, pa niti stranka ne ve, zakaj dela to. Kako dela to in tako dalje. Ne? Torej, jaz ko stranko izobrazim in tudi rečem, katere vaje so zdaj primerne za njo, katere niso. Ne? In če on, ne vem, on reče, zdaj bi jaz rad pa v petek še tretji šel v fitness. Ne? Jaz si rečem, lej, te vaje bi rad, da ti delaš. Ne? In... Okay. Torej, te in te vaje delaj. Ne priporočam ti določenih vaj. Ne? Zdaj pa ti sam, ja. Ne? Jaz te izobrazim, ja. Jaz ti povem, kaj ja, kaj ne, kaj je boljše, kaj ni boljše, zdaj pa kar ti narediš, to je pa ni v moji moči. Točno je, to. Ne? Kaj se mi zdi, da jaz sem imel ful časih, to, recimo, to si ful dobro rekel, ne? Jaz mislim, da za vsazga izmed vas, recimo, ki to gleda, pa ima neke povezave s trenerstvom, zdaj bilo kje, ali je to prehrana, ali je to trening, ali je to zaradi mene boks, nogomet, bilo okej.
nikoli ne omejevati ljudi. Po mojem mnenju je, čim ti mu reče, stari, to lahko, to ne. Tako. Ok, imaš ti primere, kad dejansko jim to ustreza tak način. Mm-hmm. Ampak, lej, 90% ljudi, po mojem mnenju, opcije jim daj. Daš, veš, dej možnost. Tako. Možnost jim daj, se pravi, lej, to pa to pa to pa to, te bo pripeljalo do teh rezultatov. Tako. To pa to pa to, tudi, ampak ful počas, to pa to pa to, te bo pa oddalil. Boš pa čist. Točno to, točno to. Ker čim jim ti rečeš, to lahko pa to ne, ne samo to, da bo na nek kratek rok bojo uspešni, stres jim to predstavlja. Tako. Veš, oni so omejeni, ne? So omejeni. Ja, ker so omejeni. Veš, recimo, predstavljaj si, jaz sem imel včasih, ne vem, stranko, ki je izjemno rada na čokolado. Tako, wow. Okay. Tak, no, res, res ljubite čokolade. In enostavno sem mu rekel, prav, okej, okay, ne rabiš je nehati jest. Čokolada, zaradi čokolade ti se na vzredu. Zredu se boš, če boš ti pojedel čokolado celo milko vsak dan. Tako. Se boš zredu, ne? Tako. Oziroma ne boš prišel do rezultatov, pač, ne, nočem zdaj govoriti zredu, shujšil bilo, okay, ampak ne boš prišel do svojih rezultatov. Če pa ti poješ košček čokolade zjutri, pa košček čokolade zvečer, stari, ni problema, ja. Tudi jaz jo jem, tudi tako. Ti jo predviden, da jem. Si jo jemo, no, ja. Jaz, do ne mara čokolade, ne? Ja, do ne mara čokolade, ja, recimo isto oglikovih hidratih. Ja. Jaz sem sicer na prehrani, ampak, stari, do ne mara makaronov, do ne mara, ne vem, njoko, lazanje, ne vem, krompirja. Ja, človek prije k tebi, ker hoče, želi nekaj več narediti sebe, ja. Da ima več moči, več možnosti, lepše zgleda, lepše se giba. In on išče, da te svoje omejitve pri tebi razbije. In on, če pride k tebi in ti njemu daš spet omejitve, ne? On je v bistvu, ima omejitve samo druge. Ni si jih sam postavil, ampak si jih točno postavil. Točno to. Torej možnosti, ne, možnosti. In jaz mislim, da na konc jih sploh ne toliko, da mu ti rečeš, ne smeš jaz tega. Tako. On bo že ne bo jedel tega, ampak stres mu bo predstavljen. Konka bo odprl hladilnik, bo videl čokolado in bo rekel, oh, fuck, ne vem, Tomaš. Kar je prepovedano, Tomaš, je slajše, ne? Rekel, tega ne smem, ja. Šicam si jo toliko želim, ne bo pojedel enega koščka čokolade, bo jedel celo milko, ker ja. Pač, da ne bo mogel ustaviti, ker bo rekel, oh, fuck, to je toliko dobro. Sej, tako. To je to, kar si rekel. Res. Vse, kar je prepovedano, je najboljš, ne? Tako. Da, to. Zdaj pa, prej sva rekla trening. Kako bi rekel, da je sestavljen popoln trening? Zdaj spet odvisno, kaj želimo, ampak okay. Tako, za recimo ta general pop, ja, kot rečemo, za vsak dan je ljudi, ne? Pa tiste, ki se radi lepše gibajo in tudi, kaj sem, mi rečemo athlete for life, tako. Ne, trening. Je cilj več, kot pa samo dobro zgledati v ogledalo. Tako. Ki jim je tudi gibanje tako. In da so še, da lahko za svojimi vnuki potem v starih letih laufajo, pa tako, ne. Točno to. Zdaj jaz bi, mi imamo, tudi sam veš, ko smo bili pri Vigorju, nas je naučil en tak lep sistem, R7 sistem je. Kaj gremo kar po sklopih. Po moje bi bilo ful zakomplicirano. Ne, mislim, sej, bom najenostavno. Torej, vedno se ogreješ, okay. Celo telo, dinamično raztezanje, ne to delati, pa je to, ja. Ne. Pa te kaška ampak, steza. Ne. Dej se lahko, greš na kardio naprave, 2-3 minute, da ti se greje telo in potem greš dinamično raztezanje, določene vaje, zdaj ne bom šel v detalje, kaj so, ne? Ampak ogrevanje je obvezno. Torej, jaz rečem tako, če ti nimaš časa v fitnessu, da rečeš, ne vem, pizdarija, čez pol ure moram biti nekje, ne? Prvo se ogrej. Tudi če boš pol tiste vaje, ki boš delal v glavnem delu, boš spustil 2 ali pa 3, ogrevanje je obvezno. Ker mi imamo, pa živimo v tem življenju, ker imamo sedeče službe, pa priješ domov, spet sediš in telo je celo zakrhnjeno, niso podmazani sklepi. V ogrevanju, v pravem ogrevanju, podmažeš se sklepe, se raztegneš in tudi je potem lažje vse skupaj. Postaviš telo v položaj, ki je sposobno oddelati trening. Tako. Ker tako. Na dolgi rok vam bo dinamično ogrevanje, ne, tako kot je Žan rekel, dejansko prinesel boljše rezultate, ne, ker tako. Sej, imaš ti ljudi, ne rabijo ogrevanje, vsak rab ogrevanje. Ampak imaš ti ljudi, recimo, ki se ogrejo v 4 minutah, ja. Komod, imaš pa ljudi, ki rabijo malo več, ne. Tako. Imaš ljudi, ki mislijo, da so ogreti, pa niso, pa pol hitro vidijo, recimo, ki jih, ne vem, pri počepu, tako je tam križ. Tako. Ampak imaš pa point, se pravi, to, kar si prej rekel, top. Če imaš 30 minut za trening,
Raj porab 12-15 minut za, ali pa dobro, ajde, 10 minut. 10, ja, tako. 10 minut za ogrevanje, pa spust biceps pa triceps. Tako. Kakor da, da porabiš 2 minuti za ogrevanje, pa na koncu odbiješ biceps pa triceps. Ker verjem, na dolgi rok bo prvi čas, ko boš naredil 3 serije več, kakor pa, a ne, ker na tako. Dolgi rok se ti bo to bolj odneselo. Tako, tako. Tako da ogrevanje? Nič, ogrevanje je obvezno, okay. To ni pogoja. Okay. Potem jaz najraje naredim na začetku, zato ker imamo zaradi tega sedečega dela, imamo vsi slab kor. Ne? Zato jaz dam kor takoj po ogrevanju. Po ogrevanju okay. To pomeni, da aktiviraš, ker se vemo vsi, ne? Mislim, mi vemo, ja, no? Ja. Da pri vsaki vaji dela kor. Dela ne? Kor ja. In zato ga je dobro ogret, dobra stvar. No? Mm. Kor in zraven kora jaz dam še eksplozivne vaje. Ker, ne vem, če veš, eksplozivnost je prva stvar, ki jo zgubimo pri staranju. Ja, ne? Ja. Ampak to je, dejansko, dosti ljudi ne ve, zakaj je to pomembno. Ne? Ja. Ti, ko boš kot star, boš hodil, se boš spotaknul, boš lahko hitro z nogo ja. Naredil, tako se boš ujel. Refleksi, ne? To je refleks. To zgubljaš, ti imaš moč. Tako. Imaš moč, ampak se tako. Ti zdi, da je nimaš, to, ker nimaš... Tako. To je prva stvar, refleksu, tudi pred močjo, katero zgubljamo, ko se staramo. Ne? In... Eksplozivne vaje in take pliometrične vaje so pač zabavne tudi. Ja, ne? To. Pač, kdo ne rad prime žogo, pa jo zaluča pa z vso močjo v tla ali pa v zid ali pa karkoli. Ne? To je zabava, pač popestri trening. Ne? Da ni samo to pa to, ne? Železo in to je to. Ne? Tako da ja, malo ti da dinamike, pa tudi lažje se potem gibaš, ne? Ker ti si šel čez, te, čez ta gibanja. Ne? Da, to je res, to je res. Pa još kaj bi jaz kaj še dodal? Zdaj, jaz sem včasih, a veš, sem delal ful, se pravi, zdaj sem se, zdaj, ker sem začel klej v Vigorju, no, pa tudi kakšen mesec nazaj, no, sem začel res razmišljati o tem, kakšno ogrevanje. Okay. Zakaj to? Ja. A veš, zakaj recimo, ne vem, ko boš delal, ne vem, v treningu je počep, pa imaš v programu napisano, da je to tretji teden počepa in je heavy, recimo, ne, da greš res, uno, probaš postaviti neko... Nek PR, ne? Ja, ja. Zakaj ogret kor? Zakaj pred tem, ne vem, raztegant hip flexore oziroma kolke, zakaj, ne vem, ogret kolena, zakaj, ne vem. Zato, ker enostavno ti bo te stvari, ki boš delal na ogrevanju, pač probaš si postaviti tako ogrevanje, da ogreješ stvari, ki boš potem rabil v glavnem delu. Mhm. Ker zakaj bi ti recimo, primer, delaš noge, ali pa recimo še boljši primer, ja, delaš noge in ogrevaš ramenski, ker se ne rečem, da ga ne rabaš, ne, ampak pač Resi. Probaš ogrevati stvari, kaj delaš v glavnem delu. Ne? Tako da, po mojem mnenju, je to tudi ful pomembno. Kot cel trening in ja. Ogrevanje in glavni del in potem finiš, vse mora imeti svoj namen. Točno to. Ne da kar v prazno, ja. Ne, ko začnejo delati ja, ja, to. Ne. Pa pogre pa na... Ta je najbolj... Ta zelastiko, ja, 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 pa tako, ta, tako, pa ta, tako. Pogre pa na... Pol pa bench. Pol pa bench, pa počep. Ja, res je. No, no, zakaj, tako. Ne, mislim, niti ne znati povedati zakaj, niti koliko ponovito ima, na eno roko jih naredi 13, na drugo 8. Torej vse mora imeti svoj namen. Ne? Zato smo pa tudi mi osebni trenerji tukaj. Ne? To folku predstavljati. Tako, tako. Nek seznano s tem. Tako, tako. Ni tako težko, ampak niti ni tako ni enostavna stvar. Ne? Tako. Sploh, ko greš pol v detajle, zakaj je ta vaja povezana s to. Tako, ampak pustimo to. Pustimo, to je za... Že kar, za drugi del. Tako, to je za nas piflerje. Tako, nas piflerje. Tako. Se pravi, ok, dinamično ogrevanje, tako. Potem eksplozivne vaje oziroma biometrične vaje, pa kor, ja. pa glavni del. Pol je glavni del, ne? Okay. Pol je... R5. Tako, R5, tako. Ja, v tem delu pač delamo tiste glavne lifte pa glavne ki vaje, naštel. Ki sem jih prej naštel. Torej, imamo push, ja. Imamo pull, imamo lahko push gor, pull dol, pa imamo hinge, kaj imamo še? Počep, pa... imamo pol kakšne izpadni pa twiste, ne? Tako, da. Kor. Ne? In pač enostavno, če sestavaš trening, program, ki vsebuje samo to, si zmagal. Si zmagal. Točno to. Pač sploh se zdi, ni težko. Ja, mogoče se vam zdi res smešno, ja. Ampak pač res ni, mislim pa lahko, ampak dejansko pač je. Dejansko enostavno. Je. Trening, program sestaviti res ni toliko težko, sploh pa če se držiš teh stvari, no? Zato ker enostavno, že če samo te vajka se jih zdaj naštela, se pravi, počep, pač vse to, ne? Tako. Dodaš v svoj program, pa pustiš 4 mesece, delaš isto, pa stopnjuješ,
Si zmagal. Jaz mislim, da napredek je, to je to. Izjemen. Ni treba komplicirati. Ni treba komplicirati. Najboljši programi so... Trening je enostaven. Ja. Čisto enostaven. Ampak pač pa si ga moraš, kot si rekel, narediti malo zabavnega. Tako. Dodati kakšno vajo, ki ti je res huda. Tako. Res to pustimo za konec, recimo. Ja, ne? To tako. Pustiš za konec. Tako. In potem oddelaš glavni del. Tako. In najjači del. Finiš. Zate, ja. Ti vem, da jih imaš, ja, ne? Da imajo posebno mesto v tvojem srcu, ne? Ja, tako, finiš, tako. Sem enkar, tako. Enkar dodajam skoraj vsak trening. Tako, po finišu pa ne smeš pozaviti. A pa kaj smatraš kot finiš? Zdaj še to povedo. Recimo, viš kaj, ful folk je prav, kaj pa ne naredim zdaj? A veš, da dela recimo noge, ja. Kaj zdaj? A veš, in pa recimo je spet, jaz rečem, kaj je... Spet je odvisno. Tako, kaj spet želiš? Ja. Kaj želiš, ja. Če, ti je, pač, če ti je cilj, se pravi, izguba telesne teže, valjda boš pač, sem valjda, pač pa boš naredil nekaj za kardio, ne, zdaj. Tako, kakšne intervalne, intervale, tako ne, naprej. Kratki, lahko dolgi, tako, lahko ne vem, tako. Aerobno, anaerobno, to pač pol se zmišljaš, ne, ampak če ti je pa cilj, recimo, mišična masa, pa pač pridobitev mišične mase, ne, biceps, triceps, kakšni, ne vem, kakšni core vaje, kakšne, ne vem, to tip, jaz dodajam to več, ali imam skoraj skosno. Ma, še i mome, te so mi hudi. Tako, jaz... Ampak spet z ciljem, ne? S ciljem, obvezno s ciljem. Ja. In jaz bi dal, če recimo imaš 2 dni v tednu za trenirati, ne? Ja. Da nimaš ti zdaj vsak dan, ki bi lahko treniral, da imaš ti kardio dan posebej. Tako. Jaz bi obvezno dal na koncu en kardio finish, ne? Tako. Lahko recimo dan A, ne vem, v torek, ja. Prviš greš, bi dal recimo intervale na airbike-u, mhm. Na skierju, na... Okay. Ne? Torej, da treniraš mišico srce, ne? Ki je pač zelo pomembna, ne? Najbolj pomembna. Mislim, da ja, no, ja, tako. Ja. Mogoče drugi dan bi dal potem jaz kakšne, ne vem, če ti je biceps, pa to, ne? Ampak kardio, mislim, za tele intervale, za mišico, za srce, pač to more biti, ne? To more biti, točno. Moramo trenirati, ker dosti ljudi potem dela trening za moč, pa kar ta kardio, kar ga, pozabi. Ne vem, ga pozabi, ja, ne? Ja. Pa ima 3 dni v tednu za trenirati in na koncu naredi enkrat triceps, ja. Enkrat biceps in ta kardio, kar ga ni, ne. Pol pa naredi 2 stopnice na bloku in so celi zadihani. Pa se čudi, zakaj zadihani, zakaj zadihani. Ja. To je najbolj pomembno. Ja, veš, kaj, ful folka, ne vem, recimo, zanj sem šel pa na šmarno, pa sem crknil. Ja. 2-krat na teden. Pa trenira 5-krat na teden, kao. 5-krat na teden trenira, ja. Pa pumpa skos, ne. Ja. Ni čuden, ne. Ja. Mislim, jaz se strinja totalno to. Srce je mišica kot vse in tudi to moramo trenirati. Samo to je. Predstavljati si ne vem, da ne treniraš, ne vem, kaj zem, prs. Ja, pa rečeš, zakaj so prsa tako majhna, ja, ne? Ja, mi je čudno. Točno to. Zakaj nijem kondicije, zato kaj ne delaš. Evo, točno to. Ostavno, točno to. Potem pa to, kar si pa hotel zdaj omeniti, ja. Mi je pa skoraj bolj pomemben, kot ogrevanje. Po finišu. Po finišu, ja. Zakaj? Ohlajevanje, ne? Ja. To je, meni je najbolj pomembna stvar. Ja. Spet smo v takem smotanem obdobju življenja, ker smo non-stop pod stresom. Umeten stres, kava je stres, prideš domov, otroci stres, služba stres. Prekeš poročila, pa same, kar, ja, kar stres. Ne? In cel čas smo v temu fight or flight modu. Ne? In ko prideš na trening, si spet pod stresom, ker pač treniranje je stres. Dober stres, ne? Spet je stres. Ampak je stres, to je to. In na koncu, vsaj po tistem mojem treningu, ja. Bo šel pa sproščen, to pomeni, pač zato dajemo to ohlajanje. Ne? Nima veze, kaj, lahko nariš raztezne vaje, karkoli, samo da je globoko dihanje in globok vdih, globok izdih, počasi. Jaz probam, veš kaj, jaz probam ljudem, da zaprejo oči. Mm-hmm, tako, ja. Pač, no, zdaj spet odvisen, a veš, ne paše vsem, mm-hmm, ne paše to mm-hmm. vsem, ampak zapri oči, tako. Probi vse odmisliti, globoko vdih čez nos, globok izdih čez usta, tako. 10-krat ponoviš, jaz garantiram, da ka boš šel po tuš in se boš sedel v avto, bo trening šel iz 6/10 na 8/10, 100%. Ja. 100%, ker nam, a ti je kdaj cilj, da je stranka 10/10? Ja, ja. Valjda. Ja, ampak ne, ja, ni pa, tako. Ne, recimo, jaz vedno rečem sam seb. Če stranka pride v prostor, pa je pa se počuti 5/10, je meni cilj, da ona pride, ko je zapusti prostor, da ima 7/8/10. Ne rabim 10. Tako. 8, 10, ker niso niti po naravi vsi 10/10, ne? Težko je biti 10/10. Težko je, ker je toliko faktorjev, ki lahko vpliva na to, tako. Da enostavno trening je samo to, kar pač en kamenček v kozarcu.
Tako da, ok, kaj pa, ok. Ampak da ti povem še to, ne? Ja, recimo okay, stres. Sorry, ja. Zakaj je ta stres tako pomemben, oziroma da telo ohladimo? Ja. Ti potem, če telo ne ohladiš, ja. Ti si spet pod stresom. Cel si tako v tistemu, kako se reče, v živčnem stanju, ja, rečemo. Ja, ja. Pol pa dobiš večerjo, kaj narediš večerjo? Na hitro jo zgoltaš. Telo niti ne prebavi, kam se to nabere? V maščobo. Zakaj ne hujšam, recimo? Ne? Pol, konec koncev, lahko si tudi to damo, da ko ti ohladiš osebo, je bolj mirna. Potem narediš njej uslugo, bo prišel domov, ne vem, kaj sem, žena mu bo nekaj začela težiti, ne? Pa bo rekel, ok, zdaj sem miren. Ne? Če pa ne bo, ne bom naredil tega ohlajenja, pa bo cel, ne? Vse je, to je vse. Ne? Tako da vsaj tisto uro, ko je pri meni, potem na koncu, da ga ohladiš, da on vidi tudi, kaj pomeni izdol. Ker eni ljudje celo življenje grejo, celo življenje mimo in ne vejo, kdaj, mislim, ne znajo biti sproščeni. Ne? Točno to. Na žalost. Ne? Ja, ker pač pojte tudi tega ohlajanja je to, da ti, ker recimo končaš trening, so mišice napete, se pravi, ne vem, ali delaš noge, ali delaš zgoren del, nima veze kaj, ti si napet in je vse, tako kot si prej rekel, ne, fight or flight, ja. V temu modu je, se pravi, ti si napet in zdaj, če ti ne narediš tega, ti greš napet pod tuš, napet se usedeš v avto in si spet v isti fazi, kot kar si prišel na trening, se pravi, ti s treningom praktično, ne da si naredil minusa, ne, ampak si naredil tok mejkan progres, ja. Da enostavno ja. Je škoda, no pa da ohlajanje ti vzame kok. Minuto, dve, maks. Maks tri, ajde, rečemo tri. Ajde, maks ja. Tri. Uležeš se na tla, noge daš na celo stopanje na tla in sam dihaš. Tako. Vse to dihal, izdihal, lej. Da se pa naj to prvo je narediti, bo videli, kako, ja, že, kakšno olajšanje, ne? To, že recimo, ja. Če ste pod stresom tako, da ste doma, recimo, ja. Da nimate treninga. Zapreš oči, parkrat vdihneš. Ja. Sam vdih. Tako. Globok izdih čez usta. Čisto drugo. Jaz nisem mogel govoriti temu, no, zato ker jaz vedno, ko sem živčen, ko sem za volanom. Madonna, ko sem za volanom in me nekaj znervira. Ja. Vdih, izdih petkrat. In to je to. Ne moreš vplivati na njih, ne moreš vplivati ja. Na avto pred sabo, ne boš ga spremenil. Niti, ja, res je. Mislim, in vdih, dihanje je noro pomembno. Napredek. Zadnja stvar, gotova pol. Se pravi, zakaj ljudje v fitnessu ne napredujejo? Povej mi tako, tri najbolj pogoste dejavnike. Zakaj obstanejo na mestu, kjer so bili? Ja, najbolj je to, ne, kot smo že prej rekli. Spreminjanje vaj. Spreminjaš vajo, vsak dan delaš drugo vajo. Ja. Mislim, ne moreš povedati, da si napredoval, nisi, ne? Ne moreš. Ne moreš, tako, ker konstantno menjaš vajo. Druga, itak najbolj pomembna, če hoče recimo skušati, je hrana. Okay. Ti ne moreš nadtrenirati slabe prehrane. Ti v... Dokonadati slabega spanca. Reci, tako. Zelo težko. Tako. Zelo težko. Naprimer, zdaj dam čisto tak bizaren primer. En rogliček, čokoladen, ima cca 400 do 500 kalorij. Ja. Jaz moram eno uro trenirati v fitnessu, da porabim to. Ampak ti, ko poješ en rogliček, ti je dovolj, ali bi rekel, daj mi še enega. Ja, daj mi še enega, ne? No. Cukr. Pa, vidiš, koliko, je, ja. Koliko lažje je hrano, zdobiti hrano kalorije, pa koliko teže je porabiti te kalorije. Ne? Tako da, to je... Prehrana. Prehrana. Dejstvo. Ja. Temu, to je neizogibno. To je... Ja. To, kar si rekel. Ti lahko treniraš 7-krat na teden, ubijaš se. Ampak, če boš ti slabo jedel, tako. Pač lahko treniraš še toliko močno, pa toliko veliko, pa toliko dolg. Mislim, vse nek napredek bo. Sam... Mislim... Zelo dolg časa se bo oblekalo. Sej nekje tam spodaj si ti mišice delajo, ne? Ja, sam. Ne, ampak... Dejansko vidiš, to, kar je cilj večine. Tako. Pač kalorijski. Pa ne sem deficit, jaz bi rekel temu tudi, sam, da zdi zdravo začneš jesti. Samo zdravo. Da najprej, tako. Da se prej približaš zdravi prehrani, koliko kalorij dnevno zaužiješ. Samo da ti veš, kaj daješ vase. Veš, koliko krat vidiš v hotelu, če si bil kdaj v hotelu, si videl. Pa si da folk riž pa pašto zraven in golaš čez, recimo, ne? Ja. Ne, to je ista stvar, ne? Moraš malček izobražiti, kaj sploh ti daješ v sebe. Ti računaj, tudi za spanec si govoril, ne? Jemo in spimo celo življenje. Zakaj se v teh dveh stvarih ne bi maksimalno izobrazili? Ti daš trikrat na dan najmanj nekaj v usta. Zakaj ne bi vedel, zakaj dan to v usta? Pa koliko česa? Pa kaj to naredi mojemu telesu, recimo. Pa to, kaj si prej rekel, koliko časa jaz porabim,
ti rogliček poješ, stari, v minuti. Ja, lahko tudi manj. Porabaš pa eno uro, boš porabil, stari. Ja, a veš ti, res je. Lej, dva roglička, jurja kalorij. Tako? Škaj ima jurja kalorij? Stari... Dva hard treninga. Ja, to ali pa rižota s piščancom, pa zelenjavo. Ja. A veš, to je... Kaj boljš, ne? Ja. Pač to je tako, ne. Okej, dva, tretja. Kaj bi še rekel, da je... Pizdrija. Meni je to dvoje mi je najbolj... Jaz mislim, da je ful manj stvari, kot si misliš. A veš, vsi ostali pol iščejo te izgovore, ja pa ne vem, pa nimam časa, pa nimam to, pa nimam uno, pa pogledaš, ne vem, njihov urnik, ne, pa si... Jaz vedno delam na temu, da čisto poenostaviš stvari. Ja. Ljudje iščejo, ja. Kje je tista skrivna stvar, kjer jaz fušam. Kje jaz fušam, ne? Enostavno, hrana, stres, telovadba. Te stvari gledaš, kaj ješ, zakaj ješ, ne? Da se izobražiš, pa spiš, pač spanje veš, da je, ne? Kdaj mišica raste? Ne takrat, ko treniramo. Takrat, ko treniramo, mišica kaj? Jo raztržeš, ne? Ti, ko počivaš, pa ješ, takrat mišica raste. Zato so ta spanje pa hrana najbolj pomembne stvari. Ja, jaz bi isto temu rekel, se pravi, tako. Sej trening na konc valda itak je pomemben. Seveda je. Ampak, to, ko si rekel, nikoli ne boš mogel toliko trenirati, da boš nadoknadil slabo prehrano pa slab spanc. Tako. Tako da, jaz pravim, če res, pa to sem se in v prejšnjih epizodah pogovarjal in z Anžetom in sam sem govoril o tem, ampak ne vem, zdaj, kad tako poslušam, ne vem, največkrat res prehrana, stari. Ja. Prehrana je pri ljudeh največji problem in beljakovine, ki so po mojem mnenju ena A. Ja. Jaz recimo, kaj naredim stranko, ki pride k meni, pa hoče spremeniti prehrano, recimo prvih 5 dni, kar ko zaužije, poslikaš, pošlaš. Ne rabiš mi nič pisati, koliko si pojedel, kaj si pojedel, da ti je žal, da sam ne rabiš, slikaš, pošlaš. Samo da veš, kaj sam, ješ. Tako. Ker ljudje niti ne vejo, kaj jejo. Potem pa reče, fuck, res. Tako, in potem jaz vidim, kje so težave in kaj lahko poji največkrat. Pa jaz ne hecam se, 95% ljudi poje 50 gramov beljakovin na dan. Ja. To je nič. Nič. Nula in potem pa 400 gramov ogljikovih hidratov. In potem razmišljajo to, kar si prej rekel, ne, riž pa testenine na eno, pa golaš čez, jaz se je meso. Stari. Ja. A ne, pač ja. Proporcije beljakovin, ogljikovih hidratov pa maščobe so čist grešene. To je tista izobrazba, ki se popravlja, ne? Da se izobražiš, kaj ješ, ne? Točno to. Beljakovine... Jaz mislim, da ne plačaš osebnega trenerja samo zato, da te odvodi skozi trening, a veš? Tako, meni je ful tako. Več pomemben to, da pride oseba k meni pa mi reče, ej, hvala, ker si me naučil to. Ne, to je pa, point, ej, to je point. To je point, ne pa, ej, hvala, ker sem skušil, ali pa ne, dobro, ajde, hvala, ker sem skušil zaradi tebe. Sej, ja. Posledica tega, da te treniramo, ne, ampak meni je bolj pomemben to, da si 6 mesecev moja stranka, potem pa celo življenje treniraš. Tako, to je bistvo. In ko priješ čez 5 let, ko se bova srečala v centru na ulici, mi reče, stari, ej, najdeš sem si rutino 3x na teden, zdaj le treniram že 4 leta. Tako. To je zame uspeh, ne pa to, da si ti 6 let moja stranka, pa jaz poberam od tebe denar, pa tvoj čas, pa tvojo energijo, tako. Rezultatov pa ni. Pol pa, ko gre stran od tebe, ne ve nič. Ja, ne ve nič. Ja. Pač jaz mislim, da je to res je. Job not finished, za moje pojme, no, oziroma ne zadostno ena sedi. Ker tudi dieta samo po sebi, ja. Dieta je kratkoročna, ja. Ampak ti, če hočeš spremeniti življenje, moraš prehrano spremeniti za celo življenje, torej ne samo dieta, pa potem, ko greš iz diete, zdaj lahko spet jem ko prase, tako. Ampak ti moraš se izobraziti, veš, da veš, kaj ješ, veš, koliko česa pojest, pol pa celo življenje lahko na tem delaš. Točno to. To je to, znanje pa izobrazba, samo to je. Konstantnost in pač, ja, pač, jaz mislim, da je večji problem današnjega časa je to, da folk ne ve, kaj dela, tako? Kakor to, da ni pripravljen, kaj narediti. A veš, ja, kaj mislim? Ja. Jaz mislim, pripravljeni so vsi, ja. Sam ne vejo kaj, ne vejo kako, ne vejo zakaj in to je po moje problem. Ne? Ja, ampak tudi je preveč informacije na internetu. Ne? Itak. Zdaj recimo, lih sem gledal zdaj pred kratkim video, pa je rekel kao, je rekel en moški, ne, zdaj bom pa v 2023 jedel bolj zdravo. Ne? Tako se je malo hecal. Ja. Ne? Pa gre na internet pa reče, ok, zdaj bom jedel zelenjavo, pa najde video,
Zakaj zelenjava ni, zakaj zelenjava ni dobra? Zakaj jajca niso zdrava? Zakaj jajca, ne? Pol pa pride celo, okej, okay, bom popil en kozarec vode. Pa pride, pa najde en video, od, kao, zakaj je voda slaba. Ja, kot bakterijo vode. To sem prav videl, sem je tako jaz. In kaj boš naredil? Kaj boš naredil? Točem to, točem to. Vsak, ti, kar koli želiš najti na internetu, da imaš ti prav, boš najdel. Ne? Ja, ja. Samo moraš... Zdaj, komu slediti, pa to je pa pol... Ne, že... tako. Druga. Zato je dobro najti nekoga, kot smo, recimo, mi tukaj. Ja. Ne? Ker jaz, ve... jaz mislim, da ja, kaj najdeš nekoga... Tako. Jaz sem to terminologijo ene... let pa pol nazaj, oziroma dve leti, ko sem začel redno, let pa pol nazaj, ko sem začel redno z Instagramom, se pravi, delati. Zbral sem si osebo, ki najbolj zaupam, to je bilo takrat, se pravi, Matej, mentor moj Hočevar. Pogledal se pravi, komu on sledi in sledil tem ljudem. Potem sem najdel pač pol še tega, recimo, ko mi je tudi ful fascinanta njegov brat, Luka. Sem pogledal, komu on sledi in kaj enkrat vidiš te ljudi, vsi razmišljajo isto. Ja. Vsi razmišljajo isto, to ni nobenega, ki misli, da ne vem, da pa ta vaja ni dobra ali pa to ni dobra. Vsi imajo isti princip razmišljanja. Ko si enkrat obkrožen v balončku s takimi ljudmi, ki razmišljajo isto, pa dobro razmišljajo, se mi zdi, da je pač si zmagal. No? Ja. Nič ni narobe, pa nič ni prav. Ne? Ja, mislim, čokolado, če boš pojedel recimo čokolado, če gremo na prehrano, ja. Ne? Zdaj, če si ti športnik in rabiš dosti energije, ta čokolada tebi ne bo neč, predstavljala nič. Neč. Isto gledamo iz strani recimo treniranja. Ne? Ja. Ok, ta deadlift za štango spredaj. Mm. Odvisno, kaj hočeš ti od te vaje. Nis to slaba vaja. Nič ni, nobena vaja, nobena hrana. Vaja ni slaba, niti nobena hrana. Ja. Gumi, bomboni niso slabi. Ne. Športniki celo je malo priporočivo, da jih je. To je cuker. Tako, to je energija. Tako, ne? Tako, tako da nič ni napačno. Ja. Samo odvisno, kaj želiš od tega dobiti. Točno to je. Veš, kaj ti je cilj, tako. Je vse veliko lažje, ampak moraš se pa ti zavedati dejansko, kaj je potrebno, da priješ do tega cilja, zakaj tako. Je potrebno to delati, da priješ do tega cilja. Pa jaz mislim, da je tudi pomembno, da sploh veš, kaj ti je cilj. A veš, velik ljudi pride pa reče, a veš, pa sploh ne ve, zakaj je čutam. Pa ti prije reče, jaz bi malo več mišic, pa shujšal bi in bi ful razkakal do drugega štuka v zrak, ne? Pač ne gre, ne moreš imeti vsega. Ne? To je tudi recimo zakaj, recimo zdaj, ki smo že v novem letu, ne, pa imajo vsi te zaobljube. Dej si cilje, ki jih lahko dosežeš. Cilje, ki so dosegljivi in ki niso nemogoči. Pa ne 50 takih ciljev. Dva cilja, en, dva. Mogoče, maks. Zakaj vsi... vsi potem za te, si dajo vsi za obljube, bla, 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 in potem po prvem mestu neha. Zakaj? Zato, ker on nikoli v življenju nič delal, pol pa reče, zdaj gre na max dieto, zdaj bom treniral petkrat na teden, tekel bom v klanec, hodil na, ne vem, vi imate šmarno in tako naprej. Ne? To je preveč za sistem. In potem telo reče, ma boli me za vse to, razumeš? In greš kaj, spet nazaj na kauč, ma jaz bom rajši gledal, telefon, Netflix in to je to. Ne? Torej, daj si en cilj, recimo za prehrano. Jaz si bom dal zdaj danes prvi mesec cilj, da neham z sladkimi pijačami. Pa bom rekel, za glede fitnessa, dvakrat na teden po pol ure bom treniral. To je to. To je to. Mi smo nekaj fulje na dobro, dobro terminologijo. Kadarkoli si bote postavili kakršenkoli cilj, rajš si postavite toliko mejhanga, tako mejhen cilj, da se vam bo zdel smešen. Predstavite si tako, cilj vam je, postavite si, da naredite 50 sklec. Že slišati, kar rečeš 50 sklec, se ti v glavi, fuck, 50 sklec, to je veliko. Reci si, naredil jih bom 5. Tako. In boš naredil 8 in boš bil tako, koliko sem dober. Naredil sem 3 več. Ja. Če si boš pa postavil cilj, ne vem, 50 sklec, pa jih boš naredil 48, kaj je še zmer ful. Še zmer nisi dosegel cilja in boš še zmer možganom boš do ti informacijo, pač nisi dosegel cilja, nisi dovolj dober. In na dolgi rok boš šlo tako, na mesec so manjši cilji in jih vedno spremljaš in pač na dolgi rok si boš uspešen, no, definitivno. Tako. Da, po moje je to. Upam, da ste uživali. Pa se slišimo naslednjič. Peace out. Ciao.